Lepo zdrav še z reporterskega mesta, spoštovani gledalke in gledalci. Pred nami je torej tekma med Muro in Mariborom. Navajeni smo, da na teh srečanjih vedno spremljamo ogromno gledalcev, ampak situacija je pač takšna, da Repas zdaj proti Milcu, Martin Milec danes tudi s kapetanskim trakom, podajo kazenski prostor še enkrat Repas. Pa poskus daleč, tole je bil Blaž Vrhovec, strel mimo vrat. Ne uspe Mura sestaviti kakšnega daljšega obdobja s posestjo žoge, pa zdaj vendarle kratko obdobje s posestjo žoge. Maribor je narekoval ritem igre, ampak Mura je dosegla zadetek. Nino Kouter v 22. minuti. O tem je govoril tudi pomočnik trenerja Maura Camoranesija, Saša Gajser, pred začetkom tega srečanja, da morajo biti pozorni na Murine protinapade. Dobro, tole sicer ni bil protinapad, je pa bila hitra akcija. Levo je že pritekel Bobičanec, prav proti Bobičancu gre žoga, pa napačna podaja. Zdaj Milca v kazenski prostor, vratnica. Kakšna priložnost. Žal je šla mimo za moštvo Maribora. Mora je sedaj že postavljena. Dinar poskuša strelom odaleč, to da. Ampak se da je dovolj Murinih nogometašev v obrambi. Bože Kvancaš. Zdaj nekaj prostora za Repasa, ki ni najbolje sprejel žoge. Milec še sedaj poskuša, mislim, da se je Obradović dotaknil tele žoge. Je morda malce razrečena obramba Mure, ali bodo to znali izkoristiti Mariborčani. Bože Kvancaš nekaj prostora, to da. Zdaj lepa Mura torej s prednostjo zadetka še iz prvega polčasa. Dovolj hiter je bil Filipović. Filipović podal kazenski prostor, Cipot strelja, Žbejuk je bil dobro postavljen. Ja, Perić pa mislim, da je bil zelo skoncentriran prav na to situacijo. Zdaj napaka Peričiča, kaj Cipot ima priložnost za zadetek in tole mislim, da bo 11 metrovka. 11 metrovka za Muro, Amir Dervišević pa bo dobil tudi rdeči karton, očitno, tako je. Zelo malo časa je bil na igrišču Amir Dervišević, v igro je prišel v 76. minuti, v 87. pa jo že zapušča. Žbejuk ali Luka Bobičanec, Luka Bobičanec vendarle dosega zadetek. Juk je bil zelo, zelo blizu, ampak Mura vodi z 2:0 in srečanje je tako rekoč odločeno. Maribor po izključitvi Amirja Derviševića tudi z igralcem manj. Luka Bobičanec pa je dosegel svoj tretji gol v letošnji sezoni. Težka zmaga proti prestižnemu nasprotniku. Izgarana zmaga, oddelana zmaga. Trpeli smo skozi celo srečanje. Se vidi, da imamo ogromno štekm za sabo, da imamo ogromno, da imamo zelo zožen kader, ampak po drugi strani so fantje z pristopom, z garanjem, z taktično kulturo, ki so danes pokazali, prišli do tega, da smo prišli do vseh teh točk. Però la squadra ha giocato bene. Ja, žal mi je rezultata, zadovoljen pa sem z igro svojega moštva. Nadzorovali smo dogajanje na igrišču. Ko smo dobili prvi gol, se je nekaj spremenilo. Razočaran nad rezultatom, tako da zadovoljen sem z igro.